Dragi sobratje, dragi vsi navzoči, že v začetku sem pozdravil naša dva diamantna mašnika, pozdravljam naša zlato mašnika, ste mi velik zgled, gospod Buda, iskrena hvala. Ravno danes sem bil v Banja Luki, pa so mi župljani pripovedovali o enem od naših patrov, ki je prišel tudi dol in bil za župnika v Kočevski reki, tukaj navzoč. In kaj vse je moral takrat preživljati, doživljati dol. In taki zgledi, saj mislim, da je vsakomu od nas, taki življenjski zgledi, velika opora, velika spodbuda v življenju in tudi meni. Tako današnja Božja beseda nas izziva, da razmišljamo o smislu našega življenja. Prvo berilo smo slišali, verjetno vam zelo poznano, zgled Salomona, ko prosi za modrost, ne, gospod mu je vprašal, kaj bi rad prosil, ne, on prosi za modrost, ne. Pravi, daj svojemu služabniku poslušno srce, ne, da bi znal poslušati, da bi znal prisluhniti, ne. Kaj je lepšega, kot da ti nekdo zna prisluhniti? In da bi znal vladati, pravi, tvojemu ljudstvu, razločevati med dobrim in hudim. Ne? Ves čas smo v tem procesu razločevanja med dobrim in hudim. Vsak dan smo vrženi v to. No, drugo berilo, pa že nekaj dni zaporedoma beremo pismo Rimljanom, ki naj bi ga Pavel pisal v Korintu, ko je bil sam na poti v Rim, in pravi, da njim, ki ljubijo Boga, vse pripomore k dobremu, ne? Njim, ki ljubijo Boga, vse pripomore k dobremu. Ne? Kaj to pa za me pomeni, konkretno za moje življenje? Ne? Božja beseda nam vedno želi spregovoriti za moje življenje, za konkretno življenje. Ne? Ali pa kaj je za me nebeško kraljestvo, kot smo slišali v Evangeliju. Ne? Sem tudi jaz kaj pripravljen žrtvovati zaj. Ne? Pravi Jezus, ne, od veselja nad njim je šel in prodal vse, kar je imel in kupil tisto njivo. Ne? Od veselja, vesel je bil, ne? Ni pa dovolj, samo da iščemo, ne, da iščemo pomembne odločitev. In vedno smo postavljeni pred odločitve v življenju. Vse naše življenje se odločimo. No, tu vidimo prav v tem konkretnem primeru, ne, te razlog odločitve tega človeka. Vesel je bil, ne, eno veselje, strast ga je naprej vleklo, ne. Tako kot mlad par, če vzamemo, ne, se odloči za poroko od veselja, ne, vesela sta drug nad drugim, ne, ker sta se našla, sta se spoznala, sta se izbrala iz ljubezni, ne, od veselja. In Bog je tisti, ki daje veselje. Bog je vir veselja. To vemo že pri Pavlu, ne, kako nas spodbuja, ne, bomo veseli, naj se veselimo. Ne. Hudi duh pa nas dela žalostne, potrte, brezvoljne, brezciljne. Ne, spomnimo se, apostol Pavel lepo v pismu Galačanom pravi, kaj so sadovi duha, ne? Ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost, blagost, dobrotljivost in tako naprej. Ne? To so sadovi duha. Hudi duh pa nas vedno hočemo ali zmesti v življenju, ne? Tako potret, narediti žalostne, potrte. Ne? Ta teden sem pokopal gospo, draveljsko župljanko, staro 102 leti. Tako, glede na število pogrebov, bi rekel pogreb kot vsak pogreb, ampak ni kot vsak pogreb. Vsak pogreb je zame nekaj posebnega, nekaj drugega. Mogoče zaradi tega, ker gre v grob tudi zgodba tega človeka, ki je izvirna, vsaka zgodba je izvirna. Nekatere gredo hitro pozabo, druge kasnej. Vsak pogreb pa je tudi razmišljanje o moji lastni smrti, o mojem lastnem pogrebu, mogoče tudi zaradi tega je vsak pogreb nekaj posebnega. Ne? Ali pa, tako kot pravi angleški pesnik John Donne, ne, smrt je vsakega človeka je mene manj, kajti vključen sem v človeštvo. Ne? Vsakim človekom umre tudi del mene, posebno seveda ljudi, ki smo jih poznali, ne, ki smo jim bili blizu. No, kakorkoli, verjetno prva misel vsakega od nas je, ne, wow, da bi tudi jaz živel 102 let. Ne, to je tako kar lepa doba, ne? 102 leti. To da, a sem pripravljen sprejeti tudi trpljenje in bolečino tega človeka. Ne? Ta gospa je pri 24 letih zgubila moža. Ostala je sama, s tremi otroki.
Najstarejši sin se je ubil v letalski nesreči, od hčerke sina, torej vnuka, je povozil avto do smrti, hčerka je zbolela za rakom, umrla. To je bila njena zgodba. Pa sem še pripravljen vstopiti v njeno kožo in živeti s to bolečino 102 leti. V torek smo praznovali god svetega Jakoba, starejšega, ali Jakoba Zebedejevega sina, no, zaradi tega sem bil tudi danes v Banja Loki, ker ima rod cirkev svetega Jakoba in imajo tako imenovane Jakovlje, ne, praznujo svetega Jakoba. No, tistega Jakoba, ki je naj bi bil pokopan v Santiago de Compostela, verjetno marsikdo od vas je že romal tja, ali pa se še odpravlja, da bo romal tja. No, evangelij prav na ta godovni dan nam govori, kako je prišla k Jezusu mati Jakoba in Janeza, ne, to sta bila brata. Pravi, svojima sinovoma je padla preden in ga prosila, ne. Pravi, reci naj sedita ta dva moja sinova v tvojem kraljestvu, eden na tvoji desnici in eden na tvoji levici. In pa Jezus pravi, ne, ne veste, kaj prosita. Ali moreta piti kelih, ki ga moram jaz piti? Seveda, odgovorita mu moreva, ne. No, potem pravi, nemoj kelih bosta pila, sedeti na moji desnici in levici, pa gre mojemu očetu, ne. In kot vemo, apostol Jakob bil je nazoč pri Jezusovem spremenjenju na gori. Bila pa je tudi izkušnja Getsemanija in mučeniška smrt. Je prvi apostol, ki je umrl mučeniške smrti. Bil je z Jezusom v vrtu Getsemani. Torej, na eni strani je okušal to lepoto, veličastvo, slavo, ne. Na drugi pa ponižanje, trpljenje, smrt. Ali pa spomnimo se Joba in njegovega trpljenja, ne. Kaj mu, celo žena ga je pregovarjala, če se spomnite, ne. Pa se bo še oklepal svoje popolnosti, Boga prekovni in umri, ne. Tako, lahko bi rekli, zelo aktualno za današnji čas. Vidimo, da se zgodovina kar ponavlja, ne. Čim me doleti kakšno trpljenje, je najbolje, kar rešimo z eutanazijo ali pa s kakšnimi tabletami, z depresijo ali s čim podobnim. Ne? Vendar, ali je to res smisel življenja? In kaj Job lepo odgovori? Pravi, govoriš, kakor govori brezbožna ženska. Tudi dobro smo prejemali od Boga. Zakaj bi hudega ne sprejeli? In pisatelj doda potem, pri vsem tem Job ni grešil svojimi ustnicami. Ni grešil. Vse ima svojo uro. Vsako veselje ima svoj čas pod nebom, ne? Pravi pridihar, to vsi poznamo. Čas rojevanja, umiranja, pobijanja, zdravljenja, jokanja, smejanja, paranja, šivanja, čas ljubezni, sovraštva, čas vojne, čas miru. Tako pridihar, ne? Kaj pa jaz? Kakšen čas je pa zame? Kakšen čas je sedaj zame? Gradim, rušim, povezujem. Nič kolikokrat iz pet vers pesnika Simona Gregorčiča, nekateri ga poznate, zelo aktualen, gorjemu, ki v nesreči biva sama srečen, kdo srečo uživa sam. Ne? Kako pomembna je medsebojna povezanost. V naših redovnih skupnostih, v naših družinah, v župnijskih občestvih. In kaj jaz naredim za to? Gradim, zidam, rušim. Veliko krat vemo, da je lažje rušiti, kot graditi, kot zidati, ne? Zato je treba veliko več moči in ustvarjalnosti. Ayn Rand, to je bila ena ameriška pisateljica. Kennedy jo je potem citiral, ko je bil inauguriran za predsednika, pravi, ne sprašuj se, kaj lahko dobiš od družbe, temveč kaj lahko daš. Ne sprašuj se, kaj lahko dobiš od province, od skupnosti, od redovne skupnosti, kaj jaz lahko dam. Kaj jaz lahko prispevam? Kaj jaz lahko prispevam v župnijskem občestvu? Kaj jaz lahko prispevam v družbo, v katero sem vključen? In kaj je moj doprinos te družbi? To mogoče tudi eno vprašanje, da se lahko vprašamo. Ignacij se je rad spraševal. Pater Juan Polanco, to je bil tajnik Ignacija. On je rekel, da bolj kot ena stvar zedinjena, močnejša je. Bolj kot je zedinjena, bolj kot je povezana, močnejša je. In vsi potrebujemo to moč. Potrebujemo upanje, potrebujemo medsebojno ljubezen. Potrebujemo to moč, ker vidimo, kako hitro nas lahko vetr zamaje, kako smo nebogljeni, kako padamo,
Vsi potrebujemo moč, potrebujemo drug drugega. Življenje je realno, zelo realno. Je sonce in so nevihte. No? Mislim, da prav v zadnjih tednih lahko čutimo ta kontrast. Ne? Sonce in nevihte. No, Sveti Ignacij, poleg tega, da je ustanovil jezuite, ne? Redovni ustanovitelj, tudi slovi po svojih duhovnih vajah, ki jih je vzel iz zelo konkretnega življenja. Ne? In namenil jih je življenju, da bi mi živeli po duhovnih vajah, ne? Jih udejanjali. Nekaterih ste jih še delili, nekaterih mogoče še boste, nekaterih poznate. Ampak zanimivo, ne? On jih je razdelil na več etap, tako če se izrazim malo po kolesarsko, zdaj, ki je kolesarjenje aktualno, ali pa je bilo aktualno zdaj zadnje tedne. No in te etape imenuje on tako prvi, drugi, tretji, četrti teden. Ne? Pač gre za določene korake na duhovni poti posameznika, ki opravlja duhovne vaje. Ne? No in v prvem tednu duhovnih vaj na Sveti Ignacij povabi k razmišljanju o svoji grešnosti, ne? O svoji osebni zgodovini, moji zgodovini, o moji krhkosti, ne? Ranljivosti, kje vse so moje šibke točke, ne? Kaj vse bi lahko izboljšal, ne? Vemo, veliko krat bi radi, pa ne moramo, ne? Krati pa nas vabi tudi k zavedanju, da nas Bog obliva z neizmerno ljubeznjo. Bog nas ima rad. Obliva nas ljubeznjo, nas očiščuje. Seveda rabi pa tudi našo odprtost, ne? Našo pripravljenost, naše sodelovanje, bi rekli. Ne? No in potem, ko vstopimo v drugi teden duhovnih vaj, pa se sprehodimo skozi Jezusovo življenje, ne? Njegovo delovanje. Smo preprosto z njim, ne? Tako kot pravi Marko, on je izbral učence, da bi bili z njim in mi smo z njim, ne? Smo z Jezusom. Gremo konkretno skozi njegovo življenje. Ne? In ta etapa pa je namenjena tudi našemu odločanju, konkretnim dejanjem. Ne? Duhovne vaje mora biti tudi nekaj, se treba nekaj odločiti, ne? Treba en res napraviti. Niso samo čas miru, tišine, ne? Prijetnih trenutkov molitvi. Duhovne vaje so včasih tudi nevihte, so razburkane vode. Ne? In prav je to. Prav je, da so tudi nevihte, da so razburkane vode. Pravi Ignacij, da je namen duhovnih vaj, da človeku pomaga sebe, da človek premaga sebe in uredi svoje življenje, ne da bi se odločil po kakršnem koli neurejenem nagnjenju. Ne. Kaj je to premagati sebe in urediti svoje življenje? Ne. Moče se fajn slišem, ampak ni tako enostavno, ne vemo. Navada je železna srajca in to nosimo mi s sabo in težko se je spreminjati. Ne? Težko se je spreminjati. Pravijo, drevo se da nagibeti, dokler je mlado, ne? Starejše, ki je težje se nagiba, ne? Hitro kakšna veja poči. In tako je pri spreminjanju naših navad. Zato je potreben notranji boj. In koliko bojev je potrebnih, če želimo kaj spremeniti. Ne? Ampak Ignacij pravi, da je mogoče. In jaz se strinjam z njim, da je mogoče, ampak človek mora velikokrat ustrajati. In potem to nas vodi v tretji teden duhovnih vaj, kjer smo ob trpečem Jezusu v tretjem tednu. In gremo z njim vse do križa. Ne? Seveda, zopet imamo to besedo trpljenje, ki nas velikokrat odbija. Ne? Kdo pa se red sooči z trpljenjem, ne? Z lastnim trpljenjem, trpljenjem naših bližnjih, trpljenjem domačih, prijateljev, ne? Ampak velikokrat najdemo smisel življenja ravno v trpljenju. V ljudeh, ki so na smrt bolni, odrinjeni od sveta, zavrženi. Velikokrat najdemo smisel ravno v njih. In to nas pripelje potem v četrti teden, ki pa je Gospodovo vstajenje. To je pa nekaj lepega, se nam odpre, tako kot spremenjenje na gori, kjer bi Peter kar postavljal šotore. Tako mu je bilo lepo, tudi nam kar ustali v tem četrtem tednu duhovnih vaj. Ob Gospodu, ki ima rad življenje, ki nas ljubi, ki ima rad življenje. Imam jaz rad življenje? To je tudi eno dobro vprašanje. Imam rad življenje? Gospod ima rad življenje in to želi tudi nam pokazati. In zato nam vliva upanje, nas dviga, ko smo potrti, in na konc predlaga čudovito kontemplacijo za dosego ljubezni. In zaključi z eno krasno molitvijo, ki jo večina od vas pozna. Vzemi, Gospod, in sprejmi vso mojo svobodo. Ne? Popolno sprejetost. Vzemi, Gospod, vse. Glej,
Mojo svobodo, moj spomin, moj razum, vso mojo voljo, karkoli imam ali premorem, ti si mi to dal. Ti si mi to dal. Življenje, čudovit dar. Meni to nekaj krasnega. Zastojnski dar ljubezni, Božje ljubezni. Ti si mi to dal, tebi, Gospod, to vračam. Aha, to je pa že malo teže, ne? Vračati nekaj. Tebi, Gospod, to vračam. Vse je tvoje, razpolagaj z vsem popolnoma po svoji volji. Daj mi svoj ljubezen in milost, to mi zadošča. Ne? To je pa drža tega svobodnega človeka. In sem nas hoče Ignaci pripeljati preko duhovnih vaj, preko njegove duhovnosti, do popolne svobode človeka. In če ne dosežemo v življenju, kar je težko doseči, če dosežemo seveda ob našem slovesu, takrat bomo popolnoma svobodni, ko se soočamo s smrtjo. No, ko sem to pokojno gospo, o kateri sem v začetku govoril, pred leti sem vprašal, kako je mogoče, da človek po vseh teh preizkušnjah, zgubila je moža pri 24 letih, izgubila je sina, izgubila je vnuka, izgubila je hčerko. Kako je mogoče, da je tak človek, kot je bila ta gospa, tako vedrega obraza, polna življenja? Kako je to mogoče? In odgovorila mi je z eno samo besedo. Vera. Vera je rekla. Vera je tista, ki mi je dala moč, da sem vse to premagala in da grem lahko s pokončno glavo naprej. Vera. Dragi sobratje in dragi vsi navzoči, se približujem koncu. Se mi zdi, da tako je življenje tudi vsakega od nas. Gremo skozi nevihte, se veselimo sončnih dni, vendar v enem zavedanju nismo sami. Gremo skupaj z roko v roki. To veliko krat ponovim misel Homjakova, to je bilo ruskega misleca. Samo z roko v roki bomo prišli v nebesa in gremo skupaj. Potrebujemo drug drugega in potrebujemo Boga. Potrebujemo drug drugega in potrebujemo Boga. Ne? Katera je največja zapoved? Ljubi svojega bližnja, kakor samega sebe. Še prej pa ljubi Boga, tistega, ki te ustvaril. In prav zaradi tega smo danes zbrani. Gotovo, smo zbrani, da praznujemo praznik svetega Ignacija. Predvsem pa smo zbrani kot občestvo cerkve, da smo skupaj. Zbrani smo okrog oltarja ob Evharistiji, ob ustaljem Gospodu, ki nas povezuje, nas opogumlje, nas krepi. Te dni me je eden od sobratov rekel, da je fraza ne boj se v svetem pismu, večkrat jo lahko slišimo, da naj bi bila 365-krat ponovljena v svetem pismu. Ne vem, jaz nisem štel, vem pa, da je veliko krat ponovljena, kar naj bi pomenilo, ne, za vsak dan, ne boj se, ne boj se. Želi pa nam nekaj sporočiti, nekaj zelo globokega. Ne. Ne boj se, Bog je z nami v svoji brezmejni ljubezni. In jaz verjamem, močno verjamem, da bo tako kot se zaključek Ignacevih duhovnih vaj, da se bo tudi naše življenje izteklo z eno čudovito kontemplacijo ljubezni. Amen. Tako, sedaj pa vas povabim, da ostane.